Pozdravljeni, dragi prijatelji. Vsi že skoraj poznamo skrivnost, da je pitna voda strupena. In če menite, da govorimo le, da bi vas prepričali, si oglejte publikacije. SOS oddajajo zdravniki javnega zdravstva. Pijemo strupeno vodo. Svinec, azbest, kloroforam, rakotvorni ugljikovodiki, herbicidi, pesticidi in druge kemikalije so elementi vode iz pipe, ki jo pijemo po vsej državi in povzročajo nepopravljivo škodo našemu zdravju. Ostanite pred zaslonom do konca te oddaje in si oglejte ponudbo Centra Plus, ki vam ponuja popolno rešitev teh problemov za uporabo svetovnih znanih in priznanih vodnih filtrov Olympus. Vodne filtre, katere boste dobili po izredno ugodnih cenah. Namesto besed in teorij pa vam bomo raje pokazali vrsto eksperimentov. V ta vrč smo natočili nefiltrirano vodo, direktno iz pipe. Napolnili bomo kozarec za nefiltrirano vodo. Napolnili bomo še drugi kozarec. Za isto vodo bomo napolnili tudi našo testno posodo. Z pomočjo stisnjenega zraka bomo poskusili potisniti vodo iz testne posode skozi filter. V tej steklenički imamo kemični element, ki se imenuje reagent za merjenje klora. Dodamo nekaj kapljic v kozarec za filtrirano vodo in po nekaj kapljic v vsaki kozarec nefiltrirane vode. Vse skupaj lepo premešamo. Takoj opazimo, da je voda v kozarcu za filtrirano vodo ostala kristalno čista. Za razliko v ostalih dveh kozarcih, kjer je nefiltrirana voda, pa je takoj postala rumena. Kar pomeni, da je v teh dveh kozarcih prisoten klor, kateri je tudi izredno strupen. Zdaj pa vam bom pokazal, kaj se v tem primeru dogaja s hrano. Za ta test sem pripravil papriko, katero potopimo v kozarec za nefiltrirano vodo. Tukaj pa imam nekaj čebule, katero prav tako potopimo v drugi kozarec za nefiltrirano vodo. In takoj opazimo, da je rumeno obarvana voda v obeh kozarcih v trenutku postala kristalno čista, ker je zelenjava tako izvlekla klor iz vode in ga vsrkala vase. Torej ne zadostuje le pitje filtrirane vode, temveč jo moramo filtrirati tudi za kuhanje, za pranje sadje in zelenjave, ko pripravljate čaj, mleko za otroka ali kavo. Dragi moji prijatelji, klor v vodi ni prav nič drugačen od varikine oziroma klorovega čistila. Če kapljice tega pade na našo kožo, nam lahko povzroči trajne poškodbe. Če kapljica pade, na tkanino jo preluknja. Zamislite si, koliko veliko škodo dela našemu srcu, jetram, pljučam in možganom ter nasplošno našemu zdravju. Skratka, klor je element, katerega uživamo vsak dan iz naših pip in kateri nas lahko pošlje na drugi svet 10 ali 15 let hitreje. In ko že govorimo o kloru, poglejmo, kaj o tem meni Greenpeace. Klor. Smrt v majhnih odmerkih. Rakave bolezni, splavi, poškodbe jeter in ledvic, težave pri plodnosti ter nevrološke motnje. In da boste ostali brez besed, vam bom pokazal še zadnji eksperiment. Glejte,
V to steklenico smo dodali blato, rjo, industrijske odpadke in karkoli drugega si lahko zamislite. To mešanico bomo pretočili v našo testno posodo. Z pomočjo stisnjenega zraka pa bomo še enkrat poskusili potisniti mešanico iz testne posode skozi filter. Seveda, da ne verjamete svojim očem, vendar ta umazana voda je zdaj pitna in kristalno čista. Da pa ne bo govora o magičnih slikah in teorijah, bom pa ta kozarec vode spil pred vami. Na zdravje! Olympus vodni filter je filter, ki filtrira vodo 20krat boljše od katerega koli drugega filtra. In to zato, ker je vložek, ki filtrira vodo, izdelan iz super trdnega keramičnega materiala in aktivnega oglja. Testirali so ga 3 akreditirani evropski kemični laboratoriji. NSF Združenih držav pa je testiral materiale v zvezi z aktivnim ogljem. Kaj pa so ugotovili na Agronomski univerzi v Atenah, na oddelku za mikrobiologijo, pa si oglejte v naslednjem prispevku. Agronomska univerza v Atenah, oddelek za mikrobiologijo. Preučili smo učinkovitost vodnega filtra Olympus in ugotovili, da zadrži naslednje patogene mikroorganizme. Salmonelo, ki povzroča tifus oziroma tifusna obolenja, ter patogone, fekalne stafilokole, enterokoke ter kriptospore bakterije, kot tudi E. coli in kolero. Rezultati testov. Mikroorganizmi niso bili odkriti v filtratu po prehodu vode skozi vodni filter Olympus. Kot ste videli, je vodni filter Olympus zadržal vse mikroorganizme, saj so pore keramičnega vložka 10krat manjše kot mikrobi. V nadaljevanju pa koloidno srebro, ki je vgrajeno v keramični vložek, ubije mikrobe, obenem pa razkuži napravo. Nekdo bi vprašal, zakaj moramo piti čisto ter filtrirano vodo? Odgovor na to vprašanje je podan od zdravnikov javnega zdravstva, raznih univerz, kot tudi Greenpeacea, kateri menijo, da voda iz javnega vodovoda lahko naredi nepopravljivo škodo našemu zdravju. Pa tudi, če nam znanstveniki tega ne bi povedali, lahko sami opazimo, saj že skoraj v vsaki hiši živi nekdo, ki je obolel za rakom, odpovedjo ledvic, srčno boleznijo in tako naprej. Da ne omenjamo nosečnic, ki trpijo zaradi splavov v prvih mesecih nosečnosti. Mnogokrat pa pride tudi do neplodnosti zaradi že omenjenih strupov, kot so klor, pesticidi, svinci in tako naprej, na katere največkrat niti ne pomislimo, ko pijemo vodo iz javnega vodovoda. Torej, Olympus vodni filter ni le okrasek v naši kuhinji, temveč je orodje, ki nam in našim otrokom daje možnost, da vse življenje pijemo kristalno čisto in zdravo vodo.